to lahko na več načinov, mogoče če izpostavim nekaj, ker tudi starši radi naredimo, da mi otroku vedno in takoj priskočimo na pomoč, recimo tudi pri stvareh, ki jih lahko čist sam počne. Recimo so otrok igra z Lego kockami in se mu nekaj zatakne in jaz že pridem in mu pomagam in ne, mu ne pustim, ali pa mu še to svetujem, da je ti to tako zgradi, ker ni potrebno, ker ni otroku nobeni nevarnosti in ne potrebuje mojega vmešavanja in bi bilo dobro, da sam nekaj doseže. Ne. S tem lahko zelo izboljša, ima dobro mnenje samo sebi, ne. Če nekaj sam naredi, če vidi, aha, mamica me opazuje, me gleda, je zadovoljna s tem, kar počem, se pravi, sem jaz ok. Ne. V tem smislu, tukaj pri samopodobi, kot smo že prej rekle, je tudi pomembno, da kar otrok zmore. Recimo pri 3 do 4 letih si že lahko sam zobe umiva, si lahko nogavice po barvah skupaj z nami zloži, pa čisto perilo omaro, ne, pa kakšne rožice zalije. In je prav, da ga pri tem spodbujamo. Da mu dovolimo, da to, kar zmore, tudi naredi. A ne? In smo potem ponosni na njega in mu čestitamo. Na samo podobo lahko zelo slabo vpliva, če mi na otroka, ki naredi napako, ne vem, razbije kozarec, polije, kakšno stvar, kričimo. Ker s tem otroku v bistvu sporočamo, da je on problem,